Dobar dan. A mislite, da vam dober dan kar tako zaželel? Tja, zdaj tako, priznam, ne bom skrival, imam tremo, ne, ker to je zdaj nekaj drugačnega, kot za bobni sedeti ali imeti mikrofon v rokah. In jaz si nisem ničesar pripravil za danes, torej nič. To je super ozadje, ker sem pač rdečo nit potegnil ven, da je v bistvu to ena življenjska zgodba, ki bom jo danes predstavil in predstavil recimo momente, ki so bili odločilni za neke stvari, ki sem jih dosegel. Zato po mojem ne rabim si nič pisati, moram iti samo nazaj v zgodovino. Najprej bi se zahvalil, jaz jim pravim, kak že trije mušketiri, trojici, Neji, Jakov in Kaj, ki so me povabili na tale event, če lahko tako rečem. Ideja mi je v bistvu zelo všeč, ne. Jaz zelo pozdravljam take stvari, ne delam si, zato prvič sem tudi par let nazaj na ekonomske poslovne fakulteti eno takšno podobno zadevo spredaval. In na koncu smo se imeli fajn. Tako da, če se bomo tudi družili tukaj pol malo, še kasneje, da se še ga gremo malo napiti in to, bo še toliko lepše. Itak ste študenti. A ja, pa še to lepe pozdrave prijatelji iz Hrvaške. Sedaj, če se sprašujete, zakaj ste tam gori, verjetno zaradi ta politični stres, da se ne stepete med sabo, ne? Ampak vredo. Saj je šala, se je šala. No, bi tudi tako povedal, jaz se naprej opravičujem določenim besedam, ki jih izrečem. To so besede, kot so kak na F, na J, kurc in tak dalje, ker to so pač žargoni, s katerimi živim. Ne? In se naprej opravičujem, če bi slučajno koga to malo zamotilo. No, zdaj pa začnemo. En zanimiv trenutek se je zgodil točno 20 let nazaj. Tukaj, v tej fucking dvorani. Zakaj? Tam nekje sem sedel na tisti strani. In v osnovni šoli smo šli gledati, smo imeli kulturni dan in smo šli gledati film Terminator 2. In pred filmom so zavrteli video spot Guns N' Roses, ne? You Could Be Mine. In ono, jaz gledam in se začne in jaz gledam, fuck. Pol film in to pri nas domov pa rečem, mama, jaz bi bobno. Mama, sva reka, kaj? Ne vraš kitaro, sintesizer, nja. Itak da, ne? No in tako se je začelo. Najprej so me vpisali v glasbeno šolo, ampak so me pol zaradi nekih čudnih razmer vrgli iz glasbene šole ven, ne zato, ker ne je bil talent, ampak zato, ker pač nisem šel septembra kot vsi, ampak nekje novembra in pač jim ni to dišalo. Pač nisem dalo delati, skratka se vidite, kako je v državnih šolah. In pol smo našli privatnega inštruktorja in pol se je začelo. Torej, v bistvu sem zgodaj začel, ne, ker prej rekel tim, da že 20 let praznujem. Ne, sej res, samo sem zgodaj začel, tako da nimam še toliko let. Se razumemo? Ok. Dobro. In kaj se je dogajalo? Ne? Jaz bom poskušal recimo ne zdaj pametovati ali pa povedati, da je stvar, ki jaz počnem, da je pravilna ali najboljša, ker tu ni dobene formule. To enostavno se zgodilo je. Edna stvar, ki sem naredil, je to, da sem sledil svojim sanjam. In še jim, ni še konc. Enkrat bo, jebi ga, ne? Vsi bomo. In to je bilo tisto bistvo, kar je fora, princip pri vseh stvareh, ki se jih človek loti v življenju. Ne? Ful dosti mojih vrstnikov in bendov, ko so z mani gledali, so zajebali na polno. Pa veste, zakaj so zajebali? Ker niso vztrajali do konca. Ali so bile v igri ženske, ali pač partnerji, faks, študij, ne vem, karkoli. Mislim, zanimivo je, ker recimo, jaz sem vedno igral se starejšimi, ne? In takrat se spomnim, da smo vsi sanjali, ja, mi bili ko Metallica, bomo hodili na turneje, bomo, ne vem, bomo živeli od muzike, ne vem, kaj še vse, ne? In veš, ko prevzameš, si mlad, sem začel s 13 leti v bendu igrati in so vsi takrat govorili, ja, muzika, to, ne? Mama je sicer bila zelo se je naježila, ker fantje so bili že tak 18-19 let stari, dolge lase, usnjene jakne, ne.
Meni so rekli, da kadijo zeleni tobak, ne. Že karkoli je to bilo, takrat spoh vedel, nisem, ne. Ampak znal sem pa Nothing Else Matters od Metallica in še kaj zraven in takega. No, ampak, kar se je pol začelo dogajati? V osnovni šoli imel sem nekaj bendov, imel sem fajn inštruktora, ki je skrbel za to, da nisem nehal. Ne. Spomnim se, en dan sem mu rekel, oziroma me je nadrl, ker nisem vadil. Ne. Zdaj je rekel, Pepi je bil moj inštruktor, Pepi, jaz tega nemam nikoli pustil, veš. On je pustil preko jaz. Ampak dobro, se nima veze. Recimo, da je to bil en taki štartni tudi point, ne, da se je skup začelo. In prišel čas srednje šole, kaj se je začelo dogajati. Jaz sem imel en poseben status pri profesorju, zato ker sem pač bil glasbenik. Tako sem takrat tudi igral v orkestru Pošte Slovenije in vse to. In sem včasih to malo izkoriščal. Ampak ne v smislu izkoriščal, da grem v bar, na kafe ali pa karkoli, ampak dejansko sem šel domov vaditi. Ko sem mi dal leti šolo, sem vadil doma. Ne? In sem tako preživljal večino časa, tudi na fakulteti pol. Je bila sicer ideja, da bi študiral glasbo, ne? Sem si rekel, ti si že tako nekaj let bobnaš, kaj če bi ti šel glasbo študirati? Ne? Pa zgledam, se jaz nimam niti osnovne glasbene šole, nič, jaz niti ne vem not. Dobro, zdaj že vem, ampak višajo, nižajo, to mi je neka tuja neznanka, ne? Lestvice in vse to. Vse ne rabim, vse sem bobnar, vse bobnarni smo tak in tak cepci, to tako razumemo. Ne? Ampak dobro, bom še do tega prišel kasneje. Ja, in sem ugotovil, jaz se začnem študirati, ko se na kjero fakulteto sem upisal pri srednji šoli, hodil sem na srednjo ekonomsko in študiram, jau, kaj zdaj, glasbo, pa gledam, pa kaj čem biti učitelj glasbe, ali kaj ne. In na koncu sem zdaj to, ne, ampak ne po uradni poti, ne. Kaj se je zgodilo, ne, makrat grem jaz na EPF, pa gremo vsi, pa naredim to, pa je, ne. In jaz nisem imel ful volje študirati in imel nekih ciljev, da bi bil nekje zaposlen v nekih normalni službi, no? Če se lahko tako izrazim. Ne? Ker dejansko sem prišel do svojega denarja že prvič pri 17 letih, ko sem začel učiti prve učence. Potem sem gotovil, wow, ne morem verjeti, tu nekaj mojih učencev sedi noter. Vse vas. In tako sem postavil malo neodvisen, nisem rabil toliko tisto razmišljati, ja, počitnica, zdaj moram pa iti delati nekaj ali pa kaj. Ne? Vedno sem imel, nisem zgubil stika z glasbo. Čeprav starši pa tak se veste, pa mar se kdo tu mogoče mnenja, da se z muziko ne da živeti. Ne? Ma to je bullshit, valj, da se da živeti. Samo problem je, koliko verjameš to in koliko si to res dejansko želiš, ker je res zajeben posel. Ne? Tako vsak, v bistvu. Ne? Zdaj, če gledam recimo svoje vrstnike, ful jamrajo, ne? Kak je vse težko službo dobiti, pa koliko menjujejo službe, pa kakih drkajo v glavo. Ne? Vse pri našem poslu je isto. Samo to je odr, ne? To je nekaj drugega. Druga fora je, malo manj spiš, dosti sveta vidiš in še kaj. Ampak tudi več o tem malo kasneje. Bom rekel, ko sem se vpisal na fakulteto, ne? Torej uspešno, sem nekako poskušal razmišljati, kako bi jaz mojo glasbo vključil v študij. Ne? In dejansko mi je to na nek način ratovalo, razen prvega letnika, ki sem ga spušal, zaradi tega, ker sem mislil, da bom z muziko lahko res samo tako lepo gladko se izognil faksu. Ne? Ampak ne, jaz pravim to bi recimo taki prvi moment, ko sem pomislil, fak, zakaj sploh hodim na faks. Ne? Ampak hvala Bogu, da nisem šel stran od te misli, zaradi tega, ker muzika res je ena stvar, ki jo začneš delati, jo začneš zato, ker jo rad delaš. To je v bistvu na nek način kot nek hobi ti postane. Ne? Ampak ti rabiš še vedno nekaj zraven, nekaj, kar te drži, ne? Tu noter, ne? Da te nečist ne odnese. Ne? Ker recimo zdaj, ko nimam nič drugega več, ko še samo to delam, postanem vedno bolj neumen. Ne? Vedno manj stika z realnostjo imam, ne vem, mogoče se mi bo čez 10 let že čist zmešalo, se ne vem. Ampak ne bi zamenjal, ne? Je fajn biti tak. Recimo, to je bil en takih prvih pač preobratov, ko sem rekel, ok, faks naredim do konca zaradi tega, da bo mama mirna. Ne? Ne bom rekel, da sem zaradi staršo to delal, ampak je pa bilo velika mera, zato ker so zelo pritiskali. Ne?
šola, prvo šola, tudi ta muzika, pa to ne bo zdaj vada, bi bila, vse veste, kako to zveni. Ne? Bobni pa sploh, ko so tak inštrument, ne? Ko zlomi jajca, še desetemu sosedu v ulici. Ja, to je večni boj, ne? Vedno sem pod stresom, zdaj sem preglasen, res. Ampak borimo se dalje. Ne? Torej, s časoma sem pa začel v bistvu zelo aktiven postati na področju šolanja, torej učenja, koncertov, začel sem delati z nekimi referenčnimi glasbeniki in vse to. In stvar je postala vse bolj smiselna. In ko sem šel proti koncu, ne, fakultete je bilo v študiju vedno več glasbe. Torej, moja diplomska naloga, ne, se je klicala logistični vidiki nabave bobno z Japonske. Recimo za, kaj smo imeli, en multimedijski kaj smo imeli predmet, smo mogli narediti, ne vem, ali filmčke, ali nekaj, ne, jaz sem posnel komad, ne. Jaz sem posnel komad in komad je bil ono full metal, ono, res, ono, minuto pa pol dolg in besedilo, sem zraven napisal, besedilo je bilo tako, grow, die. Zdaj sem dal samo šestko za tisto, ampak dobro, se pravim, profesor se je ful smejal, ne, ampak ja hočem povedati, ne, nekako sem poskušal stvari, ki jih rad počnem združiti nekje v neki vsakdanji praksi in to še vedno zdaj počnem, ne. Recimo, jaz ne prižgem televizije, ne gledam poročil, ker me dela neživčne in ne povzroča sam stres, ne. To, da se strese v Italiji, sem začutil sam, ampak pač ne vem, zveš prelesle itak, če si malo okoli. Ne vem, ali je to prav ali ne, to še bom videl, zdaj zaenkrat mi paše tako in stvar lahko delam dobro in profesionalno, ker zdaj zaenkrat sem si dal toliko stvari, da bom verjetno, ne vem, če to zvozim kapo gor. No, ampak to še ni bilo vse, ne, če se vrnem spet malo nazaj. Malo me zanaša, ker ni vse pravim, nimam nič pripravljeno, nimam kar slike tako dela. Ja, kaj enega Jacka bi lahko drugič prinesel za pogum. Ne, čakaj, ta listek sem držal že cel dan v roki, pa še zdaj ga bom. Ja, no, zaključim, leta 2005 zaključim šolanje na ekonomsko-poslovni fakulteti, smeri marketing, ja, in kaj zdaj, zdaj pa v službo ali kaj. Ne, in ne. Odločim se, da grem naprej, torej sem šel na pedagoško fakulteto narediti še analogoško-pedagoške izpite, kao da bom učil, ne. Da sem imel eno leto mir pred starši, ne. Ampak to je že bilo tudi konec 2006, ne. Kaj pa zdaj, ne. In, ok. Koliko se smešno sliši, ampak ima nek smisel. V šolanju na pedagoški sem imel eno sošolko, ki je bila tudi numerologinja, ne. In mi je naredila izračun. Je bil mater, da ga je trošla, ne. In ona mi je kupla, rekla, Marko, ti se moraš naučiti skrbnosti, tako pravijo tvoje številke. In mi je kupila zlata ribica. To je bilo leta 2006 in ta zlata ribica še zaživi. Ampak taki krap je. In jaz sem se pogovarjam s stvarmi, isto kot s svojimi bobni in tako, ne, pač se veš, če si dost sam, pa to se moraš pogovarjati, ne. In jaz se tudi enkrat pogovarjam za zlato ribico in rečem, zlatka je ime, ne. Vem, ful izvirno. In je rečem, jaz imam pač tri želje, ne, ker potem slavijo te ribice, da jih izpolnijo, ne. In rekel sem, da hočem imeti boljši band, ko ga imam tist trenutek, ne. To je bilo še čas pred Elvis Jackson. Drugo sem rekel, da si ful želim imeti v Ameriko. Tretje pa sem rekel, da si ful želim najti žensko svojih sanj. Ne, ja, se v bistvu je zelo tragični trenutek, ker tretje želje mi še ni izpolnila, zato še verjetno živi, ne. ampak mi pa je prvi dve. Torej, dobil sem boljši band, torej, bil sem sprejet na audiciji od, mislim, da ne vem več, 34 bobnarov je bilo na audiciji skupine Elvis Jackson. Z njimi, njih pa sploh v bistvu nisem poznal, vedel sem samo, da je to band, ki je ful po tujini igra in to sem se vedno ful želel, ne. In kar se pol zgodi, ko mi uspe, ne, na audiciji, se zgodi to, ja, gremo snemati novo album, ne. In kam? V Ameriko. To je v bistvu popolna zgodba, ne.
In za to skupino sem pa jaz za komaj zaštekal, da dejansko sem na neki način na pravi poti. Zakaj? Zato, ker sem gledal, naenkrat je stal pred prostorom za vaje double decker, avtobus, se veš, ko ima not WC, pa PlayStation, pa kuhno, pa spalnice. In pol naenkrat se zauzrem fotke in gledam, glej, bom narod fejt, no mor, se, držiš, kak si, pol od Anthrax, o, glej, skupaj Sepulturo igramo. Mislim, veš, naenkrat, ko sem bil 16-17 let, sem bil totalni fan bendov, kot sem jih naštel, pa še večjih. In 15 let kasneje pa sem na istimi odri z njimi igral, ne? In potem si rečeš, fuck. 15 let nazaj bih čakal pred odrom, pa prosil za autogram, podpišite mi CD. Zdaj sem pa pil z njimi pivo in se menil glih takrat, kak ne vem, je Michael Jackson umrl ali pa kakšna izguba to za, za glasbeno sceno. Na splošno meniš se čisto normalno ene stvari in gotovijo se to tudi bi so čisto normalni smrtniki, ne? Ki so v življenju definitivno dali dosti skozi. Ampak zakaj dosti skozi? Ker zdaj vidim recimo, kaj pomeni biti, kaj pomeni turneja, ne? Benda. To ni, v bistvu je na nek način seks, drugs in rock'n'roll, ne? Ampak ta seks, drugs in rock'n'roll je jebena stranka, ne? Torej, v bistvu, ful dosti stvari je zlaganih in narobe prikazanih, ko jih, recimo, mogoče do tak bere, ki ni v tem noter. Ampak to je v bistvu trd posel, predstavljajte si, zdaj na zadnje, angleška turneja, 31, 32 dni in 21 koncertov. Plus to, da naša glasba je definitivno šport in že v bistvu fitness za vsakega, ne? Je kar napor. Spiš tak, bom rekel, tudi po 2-3 ure na dan, pa ne zato, ker ga žuraš, ampak zato, ker se enostavno ne moreš naspati in spočiti in si skozi utrujen. Ne? Nosiš opremo, igraš polni koncert, ki ga moraš 100% delati, prevoziš po 500-600 km na dan ali pa tudi 1200, če je treba. Prideš domov in sploh ne veš, kaj se je vmes zgodilo, nimaš veze z realno. Se ti pravim, recimo lanska turneja meseca marca, ko se je zgodil, vse bi to lani, ko se je tsunami na Japonskem zgodil, ne? Mi smo bili takrat na Češkem, mislim, da je bil Brno. In mi žuramo, ono, folk pride, pleše, on pol folk govori o nekih tragedijah. In ono, sploh ne veš, kaj se dogaja po svetu, ne? Vse pravim, ne, lahko je to dobro, lahko je to slabo. Ampak je v bistvu en tak posel, ki moraš biti res pripravljen pa rad ga delati, ne? Tako da ni vedno vse poslano z rožicami, tako da reče za glasbenik, o, oh, moj, ful so cari, ful so bogati, pa to, ja, ful kurce. Pa res je to, ne, mogoče, ko počasi moram zaključiti in predati mikrofon ostalim, ne, jaz bi še ful govoril. Nisem bogatel od muzike, ne, tudi verjetno nikoli ne bom, ali pač, se nima veze, ampak v principu, kar želim povedati, je, da si klub, ne vem, nekim obveznostim življenju, ki imaš, torej, ali so to, ali je to faks, ali je družina, ali ne vem kaj, o tem v bistvu še ne moram govoriti, ker je nimam. Ampak z leti gotoviš, ko zaključiš ta faks, ne, da zagre pa jebemo mater za res. In eni določeni momenti so odločilni v tistem momentu, ne. Ne glede s čem se okvarjaš, če verjameš, če imaš eno idejo, razvijo do konca dela in verjame vase, ker to te lahko v bistvu edina šansa, da te pelje naprej. Pa če zajebeš, pač zajebeš, vsaj vedno je neka nova pot, vedno te nekaj reši, ne, če delaš. Ne. Če sam čakaš, ne bo nič. Ne. Je to, ne?